To nedeljo bo v Zgornji Polskavi potekal že 16. šahovski festival veterank in veteranov Slovenije starih najmanj 50 let, ki nosi podnaslov Šahom nad demenco. Silvo Krebs, dobro jutro želim. Dobro jutro tudi vam. Raziskave so pokazale, da se lahko dejansko s šahom borimo proti demenci. Tako je. To so znanstvene raziskave, ki so to pokazale, da šah razvija možgane in jih nekako pripravlja tudi, da morajo delovati. V šahu je pa treba ogromno študirati, ker so tukaj razne kombinacije in tako naprej in so to ogromno misli, če hočeš partijo sprejeti, tako da jo zmagaš. Seveda se tudi zgodi, da jo moreš izgubiti, ampak to nič hudega. To je sestavni del življenja, porazi. Naj bi zdravniki v prihodnje celo predpisovali igranje šaha, torej, da bi se s tem borili proti demenci. Tako sem prebralno. Ja, tako je to bilo pokazano, da bojo tudi počasi v šole uvedli te šahovske ure, da se bojo že v šolskih let začeli uvajati šahov mladi šahisti in bistriti svoje možgane. To so dokazali, da demenco lahko preprečimo samo s takimi stvarmi, da igramo mnogo šaha in razvijamo svoje možgane, tako da jih ne utrudimo. Ne? Koliko starejših nad 50 let pa še dejansko ima sploh neko voljo do igranja šaha, če prej seveda v mladosti niso igrali? Ja, gledajte, starejši ljudje kar radi igrajo šah, no mogoče ne vsi, ampak večina se vključuje v ta razna društva, razne sekcije in tudi take festivale, ki jih zdaj pripravljamo. Tako da stari ljudje so navdušeni na šahovsko igro, ker tukaj vidijo ono svoje razvedrilo in seveda tudi, se, kot sem bi rekel, sproščite svojo, tako da je to dobro za stare ljudi. Vi koliko časa ga že igrate? Kdaj ste ga začeli igrati? Ja, gledajte, jaz igram šah od mladih šolskih let. Vedno sem imel navdušen na ta šah, vedno sem ga rad igral in tudi zdaj ga rad igram. Predvsem pa seveda zdaj rad organiziram razne take šahovske preditve. Ker rad vidim, da se čim več povezajo take šahovske igre ljudi, ki to želijo in imajo radi to šahovsko igro. Bi privolili v igro z mano, če bi vas recimo naprosil, da zaigrava eno partijo? Bi upali? Ja, seveda bi privolil, zakaj ne. Jaz še nobenemu nisem odrekel, da bi igral šah. Zdaj pa, da bom jaz vedel, s kom igram, imate po nekih rangih, po nekih lestvicah ste šahisti, ne? Tako je. So šahisti, ki so brez kategorniki, potem postane četrto kategornik, tretjo, drugo, prvo in tako naprej. MK, mednarodni mojster, FIDE mojster in veli mojster. Tako da to so titole potem, ki potem tudi se dokazujejo na raznih šahovskih tekmovanjih. Vi imate kakšno titolo? Jaz imam drugo kategorijo, že kar nekaj let in seveda nisem naprej hotel, da bi še dosegel višji rang, ker sem nekako prepustil to drugim, naj drugi igrajo bolj za kategorije, jaz pa bolj vodim to zadevo. Dobro, zdaj jaz imam bele figure, vi imate rjave figure, črne, no? Ja. Torej, jaz otvorim igro. Tako. Ne? V redu, bom kar naredil, kaj sem si pač zamislil. Torej. Ja. Na kakšen način boste igrali tam? Ja, mi bomo igrali šah. Mi dva ne bova na uro, ne? Ne, mi dva ne bova na uro, tam bomo igrali vse na uro, ampak tam se bo igralo po švicarski sistemu 9 kol na določen čas 15 minut. To bo čas določen za vsakega posameznika, ki ga bo imel na razpolago za razmišljanje. A ste že naredili potezo? Ja, še nisem. Zdaj ste vi na potezi. Upam, da je ta prava, ja. Koliko starejših pride približno? Glejte, tam pride takšna populacija od 50, pravzaprav Abrahama more vsak nekako doživeti. Ja. Potem pa naprej, do 100 let, tudi do 102 leti smo imeli enega iz doma Danice Vogrinec, ki pa tudi ni bil zadnj, je dobro zaigral v tej skupini 110 šahistov in je zasedel, mislim, da je zasedel 100. mesto, ravno 100. mesto je zasedel ta gospod. Super, ne, to v bistvu se da tudi v poznejših letih recimo naučiti, navdušiti na šahu. Ja, glede, šah v starejših letih malo težje, ker ne vem, če so možgani več toliko bistri, da bi lahko dojemali take kombinacije, ki jih šah zahteva. Osnove že verjetno. Ja, osnove, ampak da bi postal neki dober šahist v starejših letih, če prej šaha ni igral, je skoraj nemogoče. Glejte, jaz nisem igral šaha skoraj nikoli. Še imam, mislite, kakšno možnost, da bi postal vsaj velemojster? Z ozirom na vaša leta, ki vas vidim, vi bi še lahko imeli to možnost, ker verjamem, da so še vaši možgani toliko dobri. Jaz ne, no, ampak dobra. Da bi lahko take stvari izvajali. Mislim, da bi lahko dosegli taki uspeh, da bi dobili kakšne titule tudi šahovske. A res. Ja. No, zdaj bom pa jaz naredil, pardon. Vi ste tudi sodnik, ne? Ja, tako je. Torej pri vas, zdaj, če mi figura pade, verjetno to ni noben greh, ne? Ne. Tako, zdaj jaz naredim odločilno potezo. Vi ste zdaj to naredil, ja. Sem
Zakaj pa mi niste pobrali? Ne smem, ker mi konj to ne dovoljuje. Ker če bi jaz, sem izgubil prtijo. Aha. Ker greste, jaz ne smem biti v šahi nikdar. Kralj ne sme biti v šahu. Ja, to vem, jaz... Ampak vi ste zdaj meni vzel to figuro, ampak aha, jaz je ne smem vzeti, ker jo konj ščiti. Kralj tako? Moj ne sme, ampak mora iti na drugo polje. Jaz sem pomislil, da vam bom tisto pobral. Ne. Sem imel malo več sreče kot pameti, tako to običajno. Tako je. Kakšne so nagrade za tiste, ki bodo zmagali? Pa se še lahko ljudje prijavijo? Ja, gledajte, ta festival so tudi denarne nagrade in praktične nagrade. Ampak ja, zanimivo je, da smo ta festival zdaj tako spremenili, da so po skupinah ljudje od 50 do 60 let, od 60 do 70. Ja, to lahko vzamem. Ja, lahko, vem, ja, samo sem naredil napak. Ja, morate ga igrati, ker je 500 še. Vi, jaz lahko vzamem, vse vi meni lahko isto vzamete. Vem, samo bom jaz ne zgubi, ne? Ja, ne, ni še to, nič hudiga. Torej, ampak, ja, kategorije, ja? Kategorije, to ne skupine. Od 60 do 70, od 70 do 80 in tako naprej. Tako da v teh skupinah je potem noter vključ. Vsak se bo lahko našel, ne, nekje? Ja, vsak se lahko najde, predvsem smo pa veseli šahovski dam, ženske. Ja, seveda. Ne. Ja, tega pogrešamo, sicer se tri pojavljajo vsako leto skoraj, enake. Zagrižene, ne? Ampak danes, naravno, ko sem k vam prihajal, so me klicali že tri iz treh različnih krajev, če lahko pride. Sem rekel, zelo bomo veseli, ampak so rekli to, da niso profesionalke, ampak amaterke. Sem rekel, tudi ravno take ramo. Zgornja Polskava, nedelja, zjutraj ob 8. Tam vsi, ki ste nad 50 in imate radi šah. Hvala, gospod Silvo Krebs.